A verjamem, če ljubezen prvi pogled, tam pridem še enkrat mimo. Se zemlja vrti, zato tega, ker čak Boris nima nič proti. Armjana na armjana, plus dva. Pa številka. Pa številka. Pa prahtevat se vela. Prahtevat se vela. Dve. Top da, za začetka. Jedna ste ne? Vse žabje. Vsi žabje. Žabje noge. Ej, ej, a lahko jaz sem vic povem? Ja. A, tako je, ne. Moja leva noga je Božič. Moja desna noga je novo leto, oglasi se kaj med prazniki. Ja. Veš, ne? Ja. Kdo je na vrst? Ne, jaz. Kdo je na vrst? Kjera na dve trojke, ti? Kako je ljubka. In zmed, ko res zna, je lahko ona napisala pismo. Sorry. Mularija spat! Jutri zjutraj se zberemo ob 9. Pred mojo kočo. Tale vesna. 35. Ej, sploh še nisem zaspana. Nočko. Zategnem tip. Sploh me ne opas. Ampak... Najtoši orehi so, ko jih streš, najbolj slastni. Ali me lahko srečuješ brez kančka srha na telesu, ki se prelije v toplino, ko zrcalim v tvojem se očesu? Lahko se mi nasmehneš, ne da bi ti ustnice uklenila sila in pogovarja se z menoj, ne da bi te pamet zapustila. Nasmeh je včasih bil, kot da bi me hotel zapeljati. V očeh sem brala ti, da bi želel ostati.
saj to je list iz Suzanine beleške. Suzana. Kako to, da že prej tega nisem opazil? Dobro jutro, si lahko vrbala prej po crklad? Seveda. Pridi, Metka. Veš, Mojca je rekla, da te ima še vedno rada. Ne pogrevaj starih stvari. Veš, danes sem sanjala, da mi je dobra vila nekaj prinesla. Zbudila sem se in sem morala iti na stranišče, a dobre vile zgleda ni bilo. Čudno. Veš, tudi jaz sem sanjal nekaj podobnega. Zgleda, da bova morala to dobro vilo danes zvečer ujeti. Prav? Ja. Gremo mal. Gremo kar s poskokom začeti. Ti pa bolj malo spiš, kaj ne? Ja, še manj bi spala, če bi imela kaj bolj zanimivega za početi. Torej, ti si tisti pismonoša. Ja, gremo zdaj v to smer teči 2 kilometra. Začnimo. Ti so pa ostali. Aj, počakamo? Lahko se malo zdihamo. Če ne drugače. Saj Ernest ve, kje je koča. O, le, kako lepa jablana. Ja, pa je res lepa. Nevesta pomladi. Se mi zdi, da jih se slišim, pojdimo. Nas bodo že dohitili. Gremo se zdihat. Če nočeš me, ne bom se srcu več odzivala. Si čustvo bom pred sabo raje skrivala. Nadela si oklepom in obraz klesani. Prinašala nemir bom tistim, ki so mi poznani. Čakujte daj, da vzklila kdaj bom zate roža, saj mrtva duša je, če jo nihče ne boža. V svoji glasbi živite, od njunih otožnih spevov, les in kamen ličite. Teske kamnite. V tonenju njunih pesmi lovite sence skrite. Mračnost njune glas beseda na vznemirje